Imajo zelo fajno ponudbo. Za večje in tudi manjše kmete. Imajo so sodobno opremo. Vsak lahko dobi nekaj zase. Evo, nahajamo se v Celju na sejmišču, torej sejem AgriTech. Letos predstavljamo LS traktorje, Hofmann in pa kruzne sejalnice Ozdoken. Ko smo prvič prišli, smo se najprej ogledali LS traktorje, ker je zelo lepo predstavljen, razstavljeno prostor. Imajo zelo dobre pohlevčke, po nizki ceni. Imajo zelo pestro ponudbo, so traktorje zelo zdržljivi, imajo so sodobno opremo, ki jo kmet rabi pri varnem delu s traktorjem. Naši otroci zelo obožujejo vse v kmetijstvu, sploh reklame, ko so po televiziji, Lagerhof, to je teparo. Vljudno vabljeni na sejem, tukaj vas pričakujemo, čakajo vas seveda naše prijazno osebje, naši prodajalci. Skupaj bomo popili kak špricer pivo, se poveselili, kakšno rekli, torej... Pritev, Celje, AgriTech! Se vidimo! Se vidimo!